Čez 4 mesece dobim nov naziv. Nič, nobene tehnične težave ni. Okej. To nisem za nalaž. Okej, zdaj bo. In res se zelo veselim, da me bo lahko hčerka klicala ati. To bo dobro, v redu, hvala. Hvala. V glavnem, res se zelo veselim tega novega poklica. In pa da naredimo še malo statistične analize, GDPR approved. Koliko tukaj vas je že staršev? Evo, malo roke gor. Lepa. Ok, 26, se pravi, v bistvu bi lahko rekel, da je več kot polovica, ali pa tam nekje polovica vas je že staršev, tako da res smo bili v zadnjem času zelo pridni. Mogoče je tudi karantena malo pomagala. Pa verjamem, da se strinjate z menoj, sploh tisti, ki ste že starši, da čeprav se res tega zelo veseliš, te obenem tudi zelo strah. Strah zaradi tega, ker predvsem mene je strah zaradi tega, ker želim biti dober oče, dober ati. Želim biti dober vzor in želim to funkcijo opravljati res dobro. Na drugi strani se pa zavedam, da je to res tek na dolge proge in ni z danes na jutri. Podoben kot je to pri podjetništvu, pri podjetju. Stvari gredo počasi in res moraš delati dan za dnem, da nekaj dosežeš. Čez 10 let si predstavljam, da bo moja hčerka odraščala v pridno, pošteno, zdravo punco, ki se bo zavedala svojih potencialov, ampak na drugi strani je ne bo strah njenih slabosti. Želim si, da bi odraščala v družbi, kjer si ljudje pomagajo med seboj, kjer so pošteni eden do drugega. Želim si, da bi odraščala v družbi, kjer spoštujejo ljudi, ki pogledajo izven okvirjev, ki naredijo nekaj drugače, nekaj, kar mogoče še ni zapisano v učbeniku. Podobno si želim tudi za OptiWeb. Čez 10 let bo samostojno, odraslo, z velikimi močnimi stebri in pa predvsem podjetje, ki bo pomagalo drugim in s tem samo raslo. Ne predstavljam si ga kot samo eno podjetje, ampak več podjetij skupaj, ki delajo sinergijsko, ki si pomagajo med seboj, ki verjamejo, da lahko skupaj dosežejo nekaj več. In pa predvsem, ki jim je mar za družbo in okolje. No, čez 10 let si tudi nekako brez tehničnih težav predstavljam, da bi moja hčerka lahko jedla kakovostno dobro hrano in ne neke ribe zavite v plastiko. Predstavljam si tudi, da bo pila dobro, čisto, kvalitetno vodo. In ne take umazane in polne bakterij. Želim si tudi, da bi šla lahko pozimi smučati na sosednji hrib. Na sosednji hrib. In ne samo poleti ali pa na koncu pomladi nekam v Dolomite, pa še to v kratkih hlačah in rokavih. Želim si tudi, da bi lahko čez 10 let peljal Tino na Maldive in pokazal te rajske plaže,
Asistenca, hvala. Te rajske plaže, da bi lahko pokazal v živo in ne zgolj na zemljevidu zgodovine, tam ene pikice. Do narave čutim prav posebno odgovornost. Prav posebno odgovornost čutim tudi do družbe, do okolja in do vas, dragi sodelavci. Zavedam se pa tudi, da kot posameznik je vse to nemogoče, nedosegljivo, nepredstavljivo. A vseeno verjamem pa, da kot skupina, da kot skupnost lahko dosežemo marsikaj več. In lahko postopoma delamo korake naprej za boljši jutri. In ravno to je moja vizija za Opteb 2030, ki bi jo rad predstavil. Evo, če je trenutno samo Optiweb, bo čez 10 let to Opteb skupina. Več podjetij, pa ne razložim, kaj s tem mislim. Evo, trenutno imamo take storitve, predvsem je sloni na dizajnu, marketingu in razvoju. Obenem pa smo tudi kar dobri oziroma vedno boljši v svetovanju na področju oziroma že interno dobro delamo na področju kadrovskega, poslovnega svetovanja in tudi kot zadnja točka, počasi se nabirajo nekaj finance, s katerimi lahko že kaj narediš. In kaj s tem? V bistvu si predstavljam, da bi lahko pomagal oziroma gradil s temi storitvami, s to podlago na nečem več. Lahko bi na primer pomagali startupom, ki začenjajo, ki potrebujejo praktično vse te storitve, katere sem naštel. Lahko bi tudi delali spin-offe, se pravi, znotraj podjetja vidimo, da imamo neki dober produkt, nekaj novega, kar bi lahko večjim prodali in to zapakiramo in prodamo naprej. Obenem bi mogoče lahko pomagali tudi kakšnim podjetjem, ki so zašle v krizo in mi vidimo priložnost, da bi jim lahko pomagali in s tem mi zrasli in bi jih priklopili del tej naši skupini. Ali pa zrela podjetja, ki bi pač videli neko sinergijo skupaj in bi želeli, da smo tudi ne samo kot stranka in izvajalec, ampak kot dejanski partner tudi na papirju. Pa mogoče, ja, ta se mi zdi sploh super, da najdemo tiste talentirane posameznike in jim pomagamo zgraditi neko novo podjetje. Zanje pa mogoče, ja, kot omenjeno, samo neke druge finančne investicije. In to je bila Opteb skupina. Pomembno tukaj je pa tudi to, da si jo predstavljam kot neko zeleno, kot skupino, ki ima notri tudi podjetja, kot je bilo prej omenjeno, ki gledajo na boljši zeleni jutri. Ampak da nam to uspe, da se razumemo, nam manjka res še zelo veliko. Pa dajmo začeti s tem, kako pri nas, kaj pri nas moramo spremeniti. In ja, v bistvu moramo iti iz izvajalca do razvojnega partnerja. Se pravi, to pomeni, da mi narekujemo tempo, kaj mora stranka narediti, kako, in da ona zaupa nam, da mi delamo točno tako, kot je za njih najboljše. In pa kot drugo, da res pomagamo celostno, ne samo na naših marketinških storitvah, ampak tudi nekaj več. Ena mogoče taka malce drugačna ideja, vsi se radi igramo, ja, in smo poimenovali to kar naš peskovnik. Naš peskovnik bi bil naš playground, kjer bi testirali nove ideje, ne bi izumljali tople vode, ampak samo gledali, kaj je zunaj, kaj bi lahko implementirali, testirali pri nas, pri naših produktih, projektih in to na to implementirali na vse naše stranke. In s tem bi dalo neko večjo dodano vrednost. Predvsem pa si je za take stvari treba vzeti čas. Druga stvar je zelo pomembna, je model zaračunavanja. Trenutno je nekako tako, večina na urno postavko, preko katerega vsi vemo, da je rast zelo težka. Dodana vrednost pride do nekje, do plafona in potem je težko naprej. In cilj bi bil, da gremo iz tega koncepta na koncept, kjer zaračunavamo na učinek. Da stranko pogledamo, kakšni so naši skupni cilji, kaj sploh želimo doseči. In to bi bil naš KPI, katerega bi zasledovali in tudi plačilo bi bilo glede na učinek.
Tako stranka ne more reči, da ni dovolj, mi pa tudi vemo, do kam želimo priti. Pomembna stvar mi je tudi naše stranke, kakšne so, ker brez tega enostavno to ne bo izvedljivo. Predstavljam si, da so to stranke z velikim potencialom rasti, z visoko dodano vrednostjo, ki so med najboljšimi v branži, ki delujejo mednarodno in pa predvsem, ki imajo koncept Society 5.0. Mogoče ve, je že slišal za ta izraz? Ok, ne razložim. Čisto enostavno. Na eni strani je industrija 4.0. Tam se vse vrti okrog, strojev. Na drugi strani je Society 5.0, kjer je v sredini človek. In pri tej varianti se dela vse okrog tega, da se avtomatizira, optimizira in tako dalje, ne glede na to, kaj se potem zgodi s človeškim kapitalom. Na drugi strani pa gledaš vse, kako boš ljudem omogočil, da bojo delali stvari z večjo dodano vrednostjo, lažje, boljše in tisto, kar oni želijo. No, potem imamo rast strank. Se pravi, vse smo naredili cool in kako je potem s to rastjo. Naprimer si predstavljamo, če so stranke prej rasle 10-20%, z našo pomočjo, grejo gor 20-30 ali še več. Če to uspe za stranke, bomo seveda delali tudi zase. In tole so nekje okvirne številke, ki si jih predstavljam za leto 2030. 14 milijonov prihodkov, 140 plus zaposlenih, tudi kar nekaj otrok, 250 mularije, mislim, da bo to kar realna številka. Malo po 2 milijona dobička letnega in pa 70 tisoč evrov dodane vrednosti. Še bolj je pa pomembna tale številka, da bi vsaj 30% našega prometa naredili za naše partnerske stranke, za stranke, ki so v naši skupini. Ok, zdaj smo se dotaknili ene strani, ampak tale citat mi je res super, da stranke ne pridejo prvi pridejo sodelavci in sodelavci bodo potem poskrbeli za te stranke. Richard, on ve, kva govori. Pa smo šli naprej, v bistvu, kaj bomo pa tukaj naredili, kaj pa to pomeni za vas, za sodelavce. In smo si zamislili nekako takole. Dajmo razdeliti na 3 kategorije. Prva bi bila izobraževanje in razvoj. Tukaj imam predvsem v mislih par stvari, pa jih bom kar razložil. Ena je ta raznolika karierna pot. Se pravi, imamo skupino in imamo agencijo. In ko mogoče v agenciji ne vidiš več nekega potencijala ali pa bi rad šel delati na čisto svoj projekt, na čisto svoj brand, da imaš možnost, da greš tja, ampak obenem imaš še zmeraj odprta vrata za nazaj, za agencijsko delo, kjer si že spet lahko razširiš ta obzorja, ki so zelo pomembna in jih imamo kot agencija res ogromno. Druga je ta, da delamo z najsodobnejšo tehnologijo. To niso mišljeni računalniki, ki ne delajo, kot je treba, ampak je predvsem mišljeno developerski stack, mišljeni mogoče programi oziroma aplikacije v marketingu, bolj take stvari. Se pravi, take stvari, ki pritegnejo ne samo obstoječe ljudi, ampak tudi zunanje, da jih lažje dobimo. Ta nam je res pri srcu, verjamem, da še komu od vas, mentorstvo. Se mi zdi, da smo v zadnjem letu res veliko naredili na tem, ampak imamo res ogromno še možnosti. Predvsem je pomembna ta beseda ponosni mentor. Se pravi, da mentori pri nas, da bi vedeli, da je to nekaj, česar ne dobi vsak. Da je to privilegij, da si lahko ti mentor. In to si res želim, da bi vsi najboljši sodelavci bili vsaj 10-20% svojega časa mentori, ker to je največja dodana vrednost. S tem največ daš podjetju. Naslednja, ki se zelo navezuje na to, je naša Let's Boost praksa. Tukaj ne bi izgubljal besed, super zastavljena stvar, samo za razvijati naprej. Potem pa je še ta naš peskovnik, ki bo ne samo na eni strani pomagal strankam in kvaliteti naših storitev, ampak bo pomagal tudi v tem, da bo krožila ta izmenjava znanj med na eni strani
senior, izkušenimi kadri in na drugi strani mladimi, ki imajo ideje, ampak ne vejo, kako bi to uresničili. Potem pa ena stvar, ki že vidim zavijanje z očmi, finance. Predvsem si želim, da bi delali na ta način, da bi bil zavedanje, da je to naš denar. To je osnova. In vem, da smo še daleč od tega in da bo treba še marsikaj narediti, ampak prva točka je sigurno kompetenčni model, ki je že zelo lepo v razvoju in je osnova že postavljena, sedaj je pa treba to spraviti v prakso. Potem je sistem nagrajevanja, ki želim, da je res narejen tako, da se za vsakega posameznika ve, kakšen je njegov doprinos, da ve tudi on, kakšen je njegov doprinos in da ve, kaj mora narediti, da lahko pride višje, že v kompetenčnem modelu in tudi samo nagrado. In da je vse to transparentno. Potem pa še neka tretja točka, da bi tudi del OptiWeba ne samo fiktivno, ampak tudi dejansko bil del sodelavcev. Vse pošlihtan, a imamo Anido? Bojo sodelavci razložili, kaj to pomeni. Vse pošlihtan, to je taka ena beseda, ki nam je prišla na pamet, ko smo razmišljali, kako pa lahko tudi v osebnem življenju dodamo nek doprinos. Prvi je sigurno ta hibridni model dela, ki ga že sedaj lepo funkcionira in se mi zdi, da bo kar prihodnost tudi za naprej, ker tako prihraniš na času, tako imaš tisti, ki hoče bolj fokusirano delo in se mi zdi, da je win-win situacija. Potem, kar se tiče pomoči v zasebnem življenju, menim, da imamo kar veliko možnosti, od nekih kratkoročnih kreditov, do mogoče najema kakšnega stanovanja sofinanciranega, do, prideš, oddaš ključe od avta, zaključiš službo, imaš avto čist in take, neke minimalne stvari. Potem osebnostno, se pravi, da pomagamo pri osebnostni rasti, kdor bi pač to želel, da imamo neke zdravstvene pakete, kot so na primer menedžerski pregledi, kateri lahko sodelavci koristijo in tako skrbijo za svoje zdravje. Pa še neke take neprecenljive življenjske izkušnje, ki jih mogoče kot posameznik ne moreš doživeti, lahko pa jih pomaga podjetje doživeti. Evo, in če strnem teh par misli, med najboljšimi smo zato, ker imamo nizko fluktuacijo, ker je ta povezanost med sodelavci, ker imamo vrhunske kadre, ki so pripravljeni oni deliti znanje in tudi mi smo pripravljeni v njih vlagati, ker smo znani po dobrih plačah, med najboljšimi v IT segmentu in pa poštenih razmerjih. Salary cap to pomeni, da najvišja plača ni 6-krat višja kot najnižja. Pa še zadnji del, ki se mi zdi izredno pomemben in smo se ga že nekaj dotaknili. Ena res taka ultimativna želja, vizija je, da bi naredili nekakšen borzni model, dajmo reči OptiCoin. Poanta tega bi bila, da bi lahko neka skupnost vlagala v OptiApp skupino, tako bi dobili kapital, skupina bi vlagala naprej v svoje projekte in zadeva bi rasla. S tem dobimo nek donos, ki ga lahko potem vrnemo nazaj tem vlagateljem. Predvsem je pa poanta tukaj, da to ni klasičen borzni model, ampak je skupnost, kjer so tudi neki dogodki, eventi, popusti v podjetjih te skupine in tako dalje. Se pravi, dejansko nekaj živega, ne samo neke delnice. Pa potem mogoče še druga stvar je sama družbena odgovornost. Res bi rad izvedel nek dobrodelni projekt, dobrodelno fundacijo, kjer bi sodelavci lahko imeli čas, en dan na leto, da bi pomagali v tej skupnosti, v tej fundaciji. Oziroma to mislim, da bo že kar naslednji mesec aktivno. Druga stvar je ta, da vsaj nek procent dobička namenimo tej fundaciji in z njo rastemo.
In res bi si želel, da ta neka dobrodelnost postane v bistvu del naše blagovne znamke. Oziroma mogoče še bolje, da ta dobrodelni projekt postane svoja blagovna znamka. Ja, Let's Boost praksa bo prerasla v letu 2030 v nekaj večjega, v OptiEb akademijo, kjer ne bodo samo tisti mlajši se izobraževali, ampak tudi srednji in bomo ponudili neko prekvalifikacijo dela. Obenem bomo pomagali tudi starejšim, ker če imamo programe že pripravljene, dajmo še njim nekaj in jim s tem pomagajmo. In pa ja, na koncu bo vse to, ta naš OptiEb certifikat tako poznan, da bo to ogromen plus za vse, ki ga bojo naredili in bojo tako lažje dobili zaposlitev in se bojo grebli za naš kader. Pa če mogoče za zadnjo stvar, da predstavimo to v fizični svet. To je bil pa nek ultimativni cilj OptiEb Campus, da v bistvu vse te stvari predstavimo še nekam na lepo lokacijo, mogoče zraven železnice, mogoče zraven gozda in da ta stvar živi tudi v neki skupnosti. In to je bil res to bi bilo čisto hudo. Mislim, da v 12 letih svoje kariere nisem čutil tazga pritiska, kot sem ga pri sestavljanju te vizije. Res ne. In tisti, ki ste bili z menoj, ki ste mi pomagali, dobro veste, o čem govorim. In bi se opravičil, ker včasih enostavno nisem znal zadrževati svojih čustev in ni bilo dobro. Razlog vsega tega je čisto enostaven. Bilo me je strah, oziroma me je še strah. Strah nesprejetja, strah pred tem, da mi ne bi zaupali, da je ta projekt res namenjen temu nekemu boljšemu, da je namenjen v dobrobit družbi in da ni to samo za polnjenje mojih žepov, ker res ni. Res ne. Iskreno, v eno stvar sem pa 100% prepričan. In sicer, ko se nekaj zadam, ko imam pred seboj cilj, sem res trmast in ta cilj izpolnim. In kar vam lahko obljubim je to, da bom še naprej delal res po svojih najboljših močeh dobro in se trudil za vse in vas in družbo in tako dalje. Iskreno pa si želim, da bi bili tudi vi del te zgodbe. Jaz vam želim en prekrasen dan, lepo se imejte, pa gremo na pir.